S projektom bodo aglomeracijo Metlika, v kateri je mesto Metlika, Križevska vas, Vržaki in Rosalnice, zaključili kot celoto. Namreč po novem pravilniku o aglomeracijah je to zdaj enota. Prej je bilo razdrobljeno na več kosov in ker je ta enota, ima več kot 2000 populacijskih enot, smo upravičeni do sofinanciranja strani Evropske unije in države, da dosežemo primerno pokritost z kanalizacijskim sistemom. S prvo fazo naložbe, ta bo stala dobrih 97 000 evrov, bodo začeli v začetku aprila in v 60 dnevih naj bi bila zaključena. 11 objektov južno od železniške proge na Cankarjevi cesti v Metliki bodo priključili na centralno čistilno napravo. Da iz trenutnih greznic, tako pretočnih kot nepretočnih, na javni kanalizacijski sistem. Mislim, da je to zelo smiselna investicija, ker se pač res nahajamo v neposrednji bližini vodov in čistilne naprave. Večji zalogaj bosta predstavljali druga in tretja faza projekta v naselju na Svržakih, kjer bodo z deli začeli naslednje leto in jih končali leta 2023. Večje območje je, to je v bistvu vas Svržaki, tudi na teren ni tako prijazen kot tukaj, ko vidimo, da je ravnina, je kar hribovit del, tudi obnova cest in celotna rekonstrukcija vodovoda se bo izvedla v naselju Svržaki. Celoten projekt je ocenjen na 950 000 evrov, od tega je 400 000 državnih in evropskih sredstev, ostalo bo pokrila občina.